Lepo pozdravljeni. Vlada se bo popoldne sestala na redni seji, na kateri bo predvidoma podaljšala veljavne ukrepe za zamejitev epidemije COVID-19. Dodatno sproščanje ni predvideno, kljub temu, da Slovenija že izpolnjuje pogoje za prehod v zeleno fazo sproščanja ukrepov. Tudi vodja svetovalne skupine za COVID-19 pri Ministrstvu za zdravje Mateja Logar je potrdila, da tudi ta teden vladi niso predlagali dodatnega sproščanja. Kot je prejšnji teden dejal premier Janez Janša, je glede na število precepljenih, prebolevnikov in trenutno epidemiološko stanje v državi možno pričakovati, da je razglasitev epidemije do sredine junija zadnja. V drugi polovici junija bi Slovenija tako lahko prešla v prehodno obdobje, ko bo večina ukrepov odpravljena. Zdaj pa k okužbam. V ponedeljek so ob opravljenih 3378 PCR testih potrdili 323 okužb z novim koronavirusom. V bolnišnicah se je zdravilo 227 covidnih bolnikov, od tega jih je 87 potrebovalo intenzivno zdravljenje. V ponedeljek je žal umrl en bolnik s COVID-19. Delež pozitivnih PCR testov je bil 9,6%, medtem ko je bil dan prej nekoliko nižji, in sicer 6,1%. Sedemdnevno povprečje potrjenih primerov ostaja približno enako. Po ponedeljkovih podatkih je bilo 276, dan prej pa 275. Se je pa zmanjšalo število covidnih bolnikov, ki potrebujejo bolniško oskrbo, v primerjavi z dnevom prej za 18. Število bolnikov na intenzivni negi pa je manjše za 5. Na današnji dan pred 30 leti je v učnih centrih na Igu in v Pekrah slovesno zaprisegla prva generacija vojaških nabornikov, ki so služili v teritorialni obrambi. S tem je Slovenija tudi uradno začela razvijati lastne oborožene sile. Ob tej priložnosti so včeraj pripravili slovesnost, na kateri je prisoten nagovoril takratni obrambni minister Janez Janša. 30 let je hitro minilo. Včasih se mi zdi, da je minilo hitreje, kot je pa minilo tisto leto od 15. maja 1990 do 15. maja leta 1991, ko so tukaj v Center za obrambno usposabljanje na Igu in v Pekre prihajali prvi slovenski vojaki naborniki za prvo mirnodobno generacijo slovenskih vojakov v zgodovini naroda. Takrat je na tem mestu stala vrsta slovenskih fantov, ki je prisegala domovini. Prisega tukaj ni bila toliko pomembna z vojaškega vidika, je pa to bilo silnega moralnega pomena za Slovenijo takrat. Zdaj, to je bil zadnji dokaz, da je Slovenija, zadnji dokaz Slovenkam in Slovencem, da je država, ki šele nastaja, pripravljena najpogumnejši korak v svoji zgodovini, najusodnejši, najvažnejši korak, narediti resno. Tisti, ki smo bili pred 30 leti tukaj, smo se zavedali, da z samo osamosvojitvijo še ne bo konec potrebe po obrambi, po varnosti, po slovenski vojski. In čas, ki je sledil, je to dokazal. Danes obrambo in varnost zagotavljamo v sodelovanju s partnerji v Severnoatlantskem zavezništvu. Pred 30 leti so bile to samo oddaljene sanje. Če nismo sposobni zagotavljati lastne varnosti, nismo sposobni zagotavljati stabilnosti, in če ni stabilnosti, ni gospodarskega razvoja, ni napredka in ni blaginje. Odbor Državnega zbora za notranjo politiko bo danes obravnaval predlog novele zakona o določitvi volilnih enot za volitve poslancev v Državni zbor, ki odpravlja napako, zaradi katere iz besedila zakona izpadlo 7 naselij. Spremembe zakona so bile potrjene sredi februarja, s čimer so uresničili odločbo Ustavnega sodišča iz leta 2018. Kot je spomnil minister za javno upravo Boštjan Koritnik, je pri tem prišlo do tehnične napake,
ki so jo ugotovili v teh dneh, ko so se začele priprave na razpis referenduma za zakon o vodah. Kot je pojasnil Koritnik, se je to zgodilo, ker so ob določitvi novih meja volilnih okrajev na ministrstvu iz geodetske uprave dobili napačne podatke, ki pa so jih nato vnesli v besedilo zakona. Popravljeno verzijo predloga novele je ministrstvo predalo koalicijskim poslancem, ki so jo pred tednom dni vložili v parlamentarni postopek. Evropska komisija bo danes predstavila svežen predlogov o prenovi Schengna, katerega delovanje so v zadnjem času močno načele različne krize, med drugim tudi pandemija COVID-19. V ospredju bosta strategija o prihodnosti Schengna in predlog o krepitvi uporabe šengenskega pravnega reda. Komisarka za notranje zadeve Ylva Johansson je ob nedavnem obisku Slovenije poudarila, da je treba ponovno vzpostaviti delovanje šengenskega območja, ki so ga različne grožnje in krize od pandemije COVID-19 do migracijskih pritiskov in terorističnih napadov močno načele. Da bi odgovorila na te grožnje, je EU novembra lani v luči priprav na novo strategijo začela razpravo o prenovi Schengna. Poglejmo še vreme. Danes in jutri bo večinoma sončno in postopno topleje. Zlasti jutri popoldne bo v hribih na severu in zahodu kakšna ploha ali nevihta. Več sledi v vremenski napovedi. Danes bo zjutraj in dopoldne pretežno jasno, popoldne bo več spremenljive oblačnosti. Najvišje dnevne temperature bodo od 21 do 25 stopinj Celzija. Jutri bo po večini sončno, popoldne bo predvsem v hribovitem svetu zahodne in severne Slovenije nastala kakšna ploha ali nevihta. Najnižje jutranje temperature bodo od 7 do 13, najvišje dnevne od 22 do 26 stopinj Celzija. Toliko za enkrat z moje strani, hvala za vašo pozornost. Z vami bom zopet ob 13. uri. Do takrat pa nasvidenje.